Jaz sem Miša Vodnik, samoplicer, zaposlen v vojski 12 let. Po osnovnem usposabljanju sem pričel delati v 10. motoriziranem bataljonu. Nato sem šel na šolo za podčastnike, je uspešno opravil in začel delati v 132. gorskem polku kot vodnik vodje ognjene skupine. Trenutno pa opravljam delo kot poveljnik metraljaškega oddelka. Moja primarna naloga kot poveljnik oddelka je, da vodim, usposabljam, sem odgovoren, da je naloga čim bolj opravljena in pa da skrbim za svoje podrejene. V življenju se ravnam po načelu manj govori in več delaj. Naziv, ki mi ga je podelil podčastniški zbor Slovenske vojske, torej najboljši podčastnik Slovenske vojske 2019, je zame potrditev, da opravljam kvalitetno delo. Mi je v čast in velika motivacija za bodoče. Moj cilj v Slovenski vojski je, da nadaljujem kariero po podčastniški liniji in cilj je tudi, da imam okoli sebe ustvarjen dober kolektiv.